ponedelja nas čaka teška tekma. Rudar, kako to ima, da je težak nasprotnik, ampak mi moramo gledati, da na koncu zmagamo in da na koncu sezone bomo drugi na lestici. Na kakšen način priti do tako željenega drugega mesta in pa osvojitve pokala? Pa za nas je zdaj vsaka tekma bo težka, do konca imamo težke tekme, ampak vsako tekmo moramo iti maksimalno in če bomo mi pravi, nijemo se če se bati. Nekaj časa ste že brez poraza, ampak vseeno, če pogledamo točkovno, je premalo točk v zadnjih tednih. Pa ja, za nas nam remi več ne odgovarjajo, mi moramo na vsako tekmo moramo iti zdaj na zmago, tako da to je to. Kako pa diha slačilnica v tem trenutku? Dobro, slačilnica je vedno bila ok, odkar imamo novega trenerja, tako da... Kaj pa je prinesel Safet v moštvo? Sproščenost.